vsak dan nam gre bolje in bolje. Poskušajmo se čim bolj sprostiti in čim bolj umiriti. Udobno se namestimo. Oči lahko zapremo. Naredimo dolg, počasen vdih in še počasnejši izdih. Vdihnemo skozi nos in ravno tako izdihnemo skozi nos. Pri vdihu se nam trebuh počasi dviga, pri izdihu pa spušča. Dihi in izdihi naj bodo lahkotni in čim bolj sproščeni. Vdih. In izdih. Vdih. Vsak dan se vse bolj in bolj zavedamo, kdo smo in kaj si želimo. Zavedamo se, da so naše želje pomembne in da se nam bodo uresničile. Vedimo, da je na svetu dovolj obilja za vse. Za vse je vsega dovolj. Vsi smo eno in vsi smo ogledalo drug drugemu. Svoje misli namenjajmo izključno temu, kar si želimo. Saj se zavedamo, da vse, čemur namenjamo pozornost, vse to raste. In ta trenutek se zahvalimo. Zahvalimo se za vse, kar imamo in bodimo hvaležni za vse. In ta trenutek namenimo le sebi. Ta trenutek se osredotočimo na vse tisto, kar si želimo. Na vse tisto, kar želimo, da pride k nam. Zato ta trenutek pri nas raste ljubezen, raste radost, raste zdravje, raste obilje, rastejo dobri odnosi. Raste kreativnost in ustvarjalnost in raste uspeh na vseh
področjih. Vse, prav vse se nam lahko zgodi. Vse pa je lahkotno in sproščeno. Tako sproščeno, kot je naše telo. Vsak trenutek strmimo k ravnovesju in vsak trenutek iščimo to ravnovesje v sebi. Globoko vdihnimo in izdihnimo. Še vedno smo popolnoma sproščeni in mirni. Občutimo ta mir v sebi. Občutimo globoko povezanost s samim seboj. Vsak dan nam gre bolje in bolje. Nekaj trenutkov se prepustimo glasbi in prepustimo se lepim občutkom, ki nas prežemajo ta trenutek. Mirni in sproščeni ostanimo v tej meditaciji vse dokler nam to odgovarja. Prepustimo se glasbi, prepustimo se lepim občutkom v nas samih. Srečno.